Nadaljujemo z reformacijo. Torej, danes bomo nekoliko ponovili in hkrati še razširili znanje, ki smo ga v preteklem tednu že dobili o reformaciji. Če pogledamo Evropo v 16. stoletju, vidimo, da je sestavljena iz velikih kraljestev, velikih carstev in cesarstev in ni tako majhnih držav, kot jih imamo danes. Izstopajo predvsem Rusko carstvo na vzhodu, potem Osmansko cesarstvo, ki sega globoko v Evropo, Francosko kraljestvo, Špansko kraljestvo, na severu kraljevina Švedska in kraljevina Dansko-Norveška, no v centralni Evropi pa nimamo takih držav, kot jih imamo danes. Nemčija še ni združena, imamo posamezne kneževine in dejansko v Italiji je zelo podobno, imamo posamezne državice. Naše ozemlje spada v tistem času pod Avstrijo oziroma Prekmurje pod Ogrsko kraljestvo, mesta Trst, Izola, Piran, Koper pa pod Beneško republiko. V šoli smo že omenjali, da beseda reformacija izhaja iz besede reforma, torej pomeni to neke spremembe v cerkvi in v cerkvenem gibanju, no v povezavi z reformacijo dejansko govorimo tudi o pojmih Martin Luther, anglikanska cerkev, o kateri bomo danes malce več zvedeli. Potem to povežemo tudi s pojmom protestantizem in protestanti, se pravi, to so tisti, ki protestirajo, se pritožujejo nad takratnimi cerkvenimi razmerami in dejansko želijo cerkev spremeniti. No, na sliki imamo kupolo bazilike svetega Petra v Vatikanu, v Rimu, in smo nekje simbol takratnega bogatstva cerkve, ki pa predvsem temelji ne toliko na bogatstvu kardinalov in papežev, vse so ti svoj denar zadržali zase, ampak temelji bolj na v bistvu nekako zbiranju denarja vseh pobožnih, v bistvu tudi najrevnejših predstavnikov cerkve. Zakaj se je reformacija pojavila ravno v 16. stoletju? Zato, ker so se do takrat tudi s humanizmom razvile prve znanosti in te znanosti so dejansko omogočile dvome v vse verske resnice, ki jih je cerkev do tedaj oznanjala. Potem razvil se je tudi tisk, ki je povzročil vse večjo pismenost med ljudmi in dejansko so se ti ljudje začeli cerkvene resnice in tudi nekoliko po svoje razlagati. Cerkev je imela tudi številne napake, bila je nedotakljiva, nezmotljiva, veliko podkupovanj, simonij, se pravi kupovanj cerkvenih služb se je dogajalo. Zapravljiva je bila cerkveni, visoki cerkveni dostojanstveni, ki so imeli veliko bogatstva. Potem prodajali so odpustke in na ta način dejansko služili z revnimi predstavniki cerkve. Kaj se je dogajalo? Odpustki so bili dejansko listki, ki si jih mogel kupiti, zato da so ti bili grehi odpuščeni. In ta znesek od teh odpustkov je romal v Rim in z njim so potem gradili kupolo bazilike svetega Petra. Papeži so bili tudi zelo nemoralni, dejansko so imeli žene pa ljubice, kar seveda takratna cerkev ni dovoljevala. In najnižji duhovniki so bili tudi zelo slabo izobraženi. Proti vsemu temu so se začeli upirati najprej John Wycliffe v Angliji in Jan Hus na Češkem. Kmalo zatem pa tudi Martin Luther, ki je leta 1517 in sicer ravno 31. oktobra, danes mi na ta dan praznujemo dan reformacije, na vrata svoje cerkve v Wittenbergu pribil 95 tez. Zahteval je prenovo katoliške cerkve, opozoril je na številne napake cerkve, predvsem pa je zahteval ukinitev odpustkov in pa seveda bogoslužje v domačih jezikih. Vemo, da je takrat dejansko bogoslužje potekalo v latinščini, kar pomeni, da nihče ni razumel niti ene same besedice pri bogoslužju, zato je Luther zahteval bogoslužje v domačih jezikih, torej v nemščini, slovenščini in podobno. Malo več se bomo sedaj ustavili tudi pri Martinu Lutru. Bil je menih, potem je izstopil iz meniškega reda, postal profesor teologije na univerzi v Wittenbergu. No, 4 leta kasneje, po izobesitvi dejansko teh tez, ga je leta 1521 papež Leon X. Izobčil iz cerkve. Sledila so številna preganjanja, iskali so ga, vendar se je nekako uspešno skrival
in se zatekel k saškemu knezu, kjer je potem tudi do konca prevedel Biblijo v nemški jezik. Vse več knezov je podpiralo Lutra, tudi duhovniki so mu nekako sledili in imenovali so jih takrat pač protestanti. S tem se je uveljavila nekako luteranska veroizpoved, ki rečemo tudi evangeličanska veroizpoved. Pri nas imamo letos, danes, v tem času dejansko luteranstvo še prisotno v Prekmurju. No, to je ena od takih evangeličanskih cerkva. Zdaj, kakšne so bile spremembe v tej cerkvi? Imeli so manj zakramentov, se pravi obdržali so zgolj krst in obhajilo. Niso poznali več redovništva, ni bilo nun, patrov, menihov. Duhovniki so se lahko poročali, imeli družine, otroke. Odklanjali so čaščenje svetnikov, nanj so gledali kot na v bistvu nepotrebno, odvečno. Ljudje so morali brati Biblijo v svojem jeziku in tudi temelj dejansko luteranstva, razumeti Božjo besedo. Uvedli so tudi pridigo pri maši, ki je postala temelj dejansko bogoslužja. Kakšen je bil odnos katoliške cerkve do protestantov? Dejansko je cerkev zelo hitro in tudi zelo ostro obsodila vsa dejanja. Protestantov smo rekli, Lutra so izobčili, ga tudi nekako obdolžili za krivo verca. Enako so storili tudi z Janom Husom, še nekoliko prej. V glavnem, zelo podobne nauke je dejansko učil, zelo za podobne v bistvu vrednote se je zauzemal. Želel je, da bi se vero učili v češkem jeziku. Dejansko tudi boril se proti bogatstvu, razuzdanosti cerkvenih krogov in proti prodaji odpustkov. Cerkev je tudi njega izobčila, obdolžila ga je krivo verstva in njega pač ulovijo v nasprotju z Lutrom, ki se skriva in nekako uspešno zakrije sledi za seboj. Njega ulovijo in ga tudi sežgejo pri živem telesu na Grmadi. Protestantske smeri se poleg luteranstva oziroma evangeličanstva v Nemčiji in kasneje v skandinavskih deželah pojavi tudi v Angliji in pa v Franciji, v Švici in na Nizozemskem. Tukaj imamo zelo različne smeri, ki se nekoliko razlikujejo med seboj. V Angliji se nekako uveljavi anglikanska veroizpoved. Začnejo kralj Henrik VIII., ki se spre s papežem zaradi tega, ker se želi ločiti. Žena mu namreč ne zmore v bistvu pridobiti, narediti moškega potomca in zato se želi od nje ločiti, ker pa cerkev takrat ne dovoli ločitve, se dejansko kralj Henrik VIII. Razglasi za vrhovnega poveljnika cerkve in ustanovi anglikansko cerkev. Imel je potem 6 žena vsega skupaj. No, v Franciji deluje Jean Calvin, ki zelo poudarja trdo delo, varčnost, treznost in zelo, zelo preproste cerkve, torej se zauzema proti bogatstvu cerkve. Njegova veroizpoved se kasneje razširi tudi v Švico in na Nizozemsko. Luteranstvo se je v Nemčiji zelo hitro uveljavilo. Leta 1555 je bil sprejet Augsburški verski mir in dejansko je bilo luteranstvo v 30 letih nekako priznano. Na drugi strani pa dejansko v Angliji anglikanska cerkev kar nekaj časa potrebuje, da jo ljudje sprejmejo. Potekajo številni spopadi med katoliki in anglikanci. In šele hči Henrika VIII. Elizabeta I. nekako doseže, da parlament anglikansko vero razglasi za edino dovoljeno v Angliji. Bila je zelo sposobna vladarica, o njej je posnetih tudi več filmov. Za konec ustno utrdite današnjo snov, naštejte vzroke za reformacijo, potem opišite glavne značilnosti in vse nauke, ki jih nekako uči Martin Luther. Opišite tudi glavne značilnosti anglikanske veroizpovedi in luteranske veroizpovedi.